Pozdravljeni. Pregled tedenskega dogajanja začenjamo z radarji, ki v Mariboru še kar burijo duhove. Potem, ko je projekt postavitve mariborskih radarjev za koruptivnega ocenila Komisija za preprečevanje korupcije, je zdaj dobil še negativno mnenje Računskega sodišča. Mariborska občina je, tako sodišče, z javno-zasebnim partnerstvom v tem poslu kršila več predpisov, projekt je bil finančno izredno tvegan ter slabo pripravljen in izveden. Ob tem je Šoltes spomnil, da je vrednost projekta narasla slabih 5 na skoraj 30 milijonov evrov. Naložili mestni občini, da mora v odzivnem poročilu izkazati ukrepe, ki obsegajo predvsem ravnanje občine v postopkih za prenehanje pogodbe o izvajanju javno-zasebnega partnerstva in pa seveda vse tiste aktivnosti za zavarovanje njenih interesov v obeh postopkih. Zdaj, seveda odnosi, ne, kako zasebni partner razume javno-zasebno partnerstvo, se pa lahko kaže tudi v tem, ne, izkaže tudi v višini zahtevkov v primeru odpovedi pogodbenega razmerja. Se pa je na odločitev Računskega sodišča odzval tudi nekdani župan Franc Kangler. Zagovarja se, da je pri sklepanju pogodbe javno-zasebnega partnerstva med mestno občino Maribor in podjetjem Iskra Sistemi popolnoma zaupal stroki in dodaja, da je bil postopek enak kot pri gradnji športnega parka Stožice v Ljubljani. Nekdani župan Franc Kangler je nad poročilom Računskega sodišča presenečen. Očitno gre za dvojna merila, pravi, saj je bil razpis za mariborske radarje pripravljen po istem konceptu javno-zasebnega partnerstva kot gradnja športnega parka Stožice. Niti ena sestanku nisem bil, niti enkrat se nisem zran mešal. In jaz sem zaupal pravni stroki, zaupal sodelavcem in jaz sem verjal v njihove pravne zmogljivosti, ampak očitno ima Računsko sodišče drugačno mnenje. Odzval pa se je tudi na očitek, češ da pogodbe Ministrstvu za finance niso dostavili pravočasno. Pošljemo pogodbo na Ministrstvu za finance, naj jo pregledajo, 180 dni ne odreagirajo. Če nekdo ne odreagira, pa ne nič opozori, ti to razumeš, da je pogodba v redu. Morebitnih odškodninskih tožb ne pričakuje, saj je po njegovem potrebno najprej ugotoviti dejansko stanje. Poročilo Računskega sodišča je pričakovano, pa odgovarja sedanji župan Fištravec in dodaja, da bo občina Računskemu sodišču v kratkem pripravila tudi odgovor. Imamo zdaj 90 dni časa, da bomo podali odgovor na to. Zdaj seveda mi ne bomo branili pozicije mestne občine pred 17.3. in bo pač odgovor pač tudi v tem smislu formuliran. Spomnimo, znake korupcije konec marca ugotovila tudi protikorupcijska komisija. Aprila je bila vložena tudi tožba za ugotovitev ničnosti skoraj 30 milijonov evrov vredne pogodbe. Prejšnji teden pa so občino obiskali tudi kriminalisti Nacionalnega preiskovalnega urada, a predkazenski postopek še teče, zato so bili spojasnili skopi. Mariborski župan Andrej Fištravec pa k aktivni vlogi pri oblikovanju mestne politike z dopisom poziva vstajniške skupine. A nekatere izmed njih menijo, da to ni dovolj in Fištravcu postavljajo več zahtev z datumi, dokdaj jih mora uresničiti. Do zdaj sta se povabilo v vstajniški sosvet odzvali dve večji vstajniški skupini. Skupina 29. oktober pozdravlja možnost, da bodo lahko občani svoje predloge prek sosveta predstavili županu. To so lahko nasveti, to so lahko prostovoljne akcije, kakorkoli. Ne? In tu pač ne moramo biti utopični, da bo pa zdaj en človek rešil celi Maribor. Koordinacija mariborskih vstajniških skupin, kamor spadajo Odprto zavezništvo za Maribor, Skupaj za Maribor, Društvo Zofijini ljubimci in Iniciativa Mestni zbor, pa je previdnejša. Počakala bo na konkreten predlog o obliki in delovanju vstajniškega sosveta. Mi seveda bomo ta predlog preučili, ga obravnavali tako v skupini kot v koordinaciji in potem predstavili svoje stališče in morebitne nove predloge. Smatramo, da to ni zgolj organ, katerega bi župan imenoval in določil pravila, ampak je to neki skupni organ. Gre za posvetovalno telo, ki neposrednega vpliva vsaj tako naj ne bi imel. Ampak karkoli se bo, sklepi, ki bodo tam sprejeti, bodo seveda zelo, zelo zavezujoči. Zadeva se mi zdi predvsem kot nekakšen poskus pomiritve stajnikov strani stajniškega župana v navezavi na zadnja kadrovanja in podobno. Koordinacija pa je medtem za župana oblikovala 10 obširnih zahtev iz njegovih predvolilnih obljub. Odgovore pričakuje v 14 dneh, medtem ko na občini prijave za vstajniški sosvet čakajo do 25. maja.
Število brezposelnih se v Mariboru iz dneva v dan povečuje. Odslej je uradno na tem seznamu tudi 231 delavcev iz hčerinskih podjetij Mariborske livarne, Sanitika in Armala. Večina, ki jim do upokojitve manjka nekaj let, pa z razočaranjem ugotavljajo, da bodo v Mariboru težko našli zaposlitev. Delavci so težko strnili občutke, ko so še zadnjič zapuščali dvorišče livarne. Po 36 letih sem danes dobila knjigo. Šok taki, da katastrofa res. Ne vem, ali sliši to država. To je res žalost, kaj so naredili, ker so sami lopovi notri. Podmače pa ja samo kradejo. Najbolj boli človeka, to je odnos, nič druga. Stali smo gore vrsti pa čakali na knjige, dober ni rekel, na svidenje, da bi se dio, do rekel, ne, dober ni. Sindikat jim je ob odhodu pomagal z nekaj osnovnimi živili. Razdelili so 160 skromnih vrečk. Preostali jih bodo dobili pozneje, čeprav pomoč nujno potrebujejo zdaj. Firma nam dolguje, se pravi marčevsko in pa aprilsko plačo in pa del majske plače. Nekje do višine 3500 bruto znesek bi naj bili ti zneski. Položnice imamo za 300 evrov, smo dobili za varovanje dodatno nazaj. Vse imamo za plačati, grem zdaj plačati, jaz ne vem, ki še naj jemlje. To je že za slanek 2 meseca, ne, in banke pa pritiskajo. Ne. A Peščica jih je dobila novo priložnost. Za določene vem, da so dobili, se pravi, pogodbe, to so za določen čas na DD-ju, to je nekaj ljudi livarjev in pa del kovačije. Drugi bodo že jutri upisani v register brezposelnih. Upamo, da tisti mlajši z ustreznimi poklici pa to bodo sigurno imeli večje zaposlitvene možnosti. Pomagali pa so jim že z vabilom na današnji zaposlitveni sejem v Mariboru in na svetom naj si delo poiščejo v sosednji Avstriji. Tako se lahko pridružijo več kot 12 tisoč Slovencem, ki so delo v Avstriji že našli. Za Mariborsko regijo je bil čezmejni zaposlitveni sejem ob že kritični nad 17-odstotni brezposelnosti za marsikoga priložnost, da vendarle najde službo. 18 slovenskih in 6 avstrijskih podjetij je ponujalo okoli 670 prostih delovnih mest. Skoraj 700 prostih delovnih mest je na sejem privabilo 1000 glavo množico. Stojnice delodajalcev so tako bile preozke za vse, ki so danes upali na svojo priložnost. Ker sem pač po poklicu strojni tehnik, pa ključavničar, pa iščem vse možnosti, ki bom kaj dobil v tujini ali pa tukaj. Doštudirala sem ekonomijo in v bistvu v tej smeri nekaj projektnega vodanja iščem zaposlitev. Ste dobili danes kako zagotovilo? V bistvu 2 povabile na osebni razgovor. Brezposelni sicer upajo, da bodo njihovo stisko rešili prav avstrijski delodajalci. Sem že poslal mesečno poprečno 20 prošenj, 25 ponud, ampak sicer so bili razgovori, ampak nažalost nisem dobil še nobenega delovnega mesta, zato iščem pač priložnost v Avstriji. V podjetju Messner, kjer izdelujejo primo za ladje, so danes iskali 4 sodelavce. Sie haben gute Möglichkeiten, weil sie die meisten Leute ein bisschen Deutsch sprechen, bis sehr gut Deutsch. Und sehr zuverlässig sind und gut ausgebildet. In mesečni zaslužek. Zwischen 1600 Euro netto bis 3000 Euro netto. Auf Montage, wenn Sie viele Stunden machen, verdienen Sie ganz gut. Trenutno dela v Avstriji 12.300 Slovencev, od tega jih 5.600 dnevno migrira. Viele österreichische AMS-Kolleginnen und Kollegen, vor allem aber auch slowenische Arbeitssuchende, würden sich gerne beim AMS in Österreich auch als arbeitssuchend vormerken registrieren lassen. Das ist aber gesetzlich nicht möglich. Medtem pa je v Podravju v zadnjih 5 letih število brezposelnih naraslo za več kot 7000. Mi moramo vedeti, da smo v tem času, se pravi spet v zadnjih 5 letih, nekako izgubili praktično 18000 delovnih mest na tem področju. In še iz kupiček lanskega sejma od več kot 1400 razgovorov za zaposlitev v Avstriji ocenjujejo, da je delo dobilo čez 500 ljudi. Ali se mariborskemu letališču vendarle obetajo boljši časi, pa bo kmalu jasno. Koroško podjetje Avio Fan je v torek Preventu Globalu v stečaju nakazalo varščino v višino 10% kupnine za nakup družbe Aerodrom Maribor, ki v celoti znaša 700 tisoč evrov. V 3 mesecih pa morajo plačati še preostanek. Za prodajo potrebujejo še soglasje upnikov in sodišča. Kljub napovedim pa še niso razkrili tujega partnerja, ki naj bi obdolgovih aerodroma poskrbel tudi za oživitev letališča s potniškim in tovornim prometom.
Pomemben pogoj, ki izhaja seveda iz te pogodbe, je tudi to, da se je kupec zavezal, da solidarno pristopi k dolgu oziroma k obveznosti, ki jo ima družba Aerodrom do Prevent Globala iz višine, iz naslova danega kredita pred začetkom stečajnega postopka. Iz poročila Ministrstva za zdravje za leto 2011 je razvidno, da je večina slovenskih bolnišnic s svojimi zaposlenimi zdravniki sklepala tudi podjemne pogodbe oziroma SP-je. S tem naj bi se bolnišnice izognile plačilo davkov in prispevkov. Davčna inšpekcija je domnevne nepravilnosti zdaj ugotovila le v ptujski bolnišnici. Ker postopek še ni končan, vodstvo bolnišnice, ki se je med tem zamenjalo in tovrstno davčno sporno prakso prekinilo, za zdaj ne daje izjav. Po neuradnih podatkih naj bi bila ptujska bolnišnica zaradi spornih podjemnih pogodb in SP-je v letu 2011 davčni upravi dolžna za 500 000 evrov neplačanih prispevkov. Je bila davčna inšpekcija noter in da je tiste SP pogodbe okarakterizirala kot osebni dohodek in mora bolnica plačati 500 000 evrov plus kazni. V ptujski bolnišnici naj bi zaradi pomankanja zdravnikov in povečanega obsega dela zaposlenimi leta 2011 sklenili 19 pogodb po strokovnem sodelovanju in 33 podjemnih pogodb, zunanjimi izvajalci pa 53. Največ na področju ortopedije in radiologije. Takratni direktor trenutno na bolniškem dopustu pojasnjuje. Smo plačevali preko različne teh strokovnih pogodb različne zdravnike in to je bilo znano tako ministrstvu kot zavarovalnici, kot ne vem, vsem, pa tudi na davkariji so obravnavali te SP-je in odvajali davke. Ja, SP pogodba je SP pogodba, na en plačaš 20% davka od dobička. Tam se nič prispevkov ne plačuje. Pri podjemni pogodbi morajo prispevke odvedeti, lek pa niso. Mi kot ptujska bolnica smo začeli ta način ubirati v tem sistemu, ne bom rekel, da med zadnjimi, ampak sigurno ne med prvimi. Na Ptuju so prakso spornih podjemnih pogodb in SP-jev sicer prekinili, ko je vodenje bolnišnice prevzela Mirjana Bušljeta, ki, dokler postopek ni končan, zadeve ne želi komentirati. Smo pa izvedeli, da se po nedavnem obisku inšpektorjev sprašujejo, ali bodo za napake odgovarjali samo v njihovi bolnišnici ali povsod po Sloveniji. Sporne pogodbe so, kot je razvidno iz poslovnega poročila Ministrstva za zdravje za leto 2011, takrat sklepale skoraj vse slovenske bolnišnice. Spodbudnejše vesti pa prihajajo iz kliničnega centra Maribor. Po večletnih prizadevanjih so bolniki in zaposleni le dočakali nove sodobne opremljene prostore oddelka za revmatologijo. Z lastnim denarjem so tako preuredili del prostorov v kleti stavbe klinike za interno medicino v novi ambulantni center in dnevno bolnišnico. Pri opremljanju prostorov so s prispevki pomagali tudi sponzorji. Na starem oddelku v skupnem centru klinike so imeli za vse bolnike teh letno obravnava več kot 1500, tako rekoč le en ambulantni prostor. Vse ostale dodatne stvari smo pa morali delati na oddelku v skoraj da tako imenovanih zasilnih prostorih. Vse se je odvijalo na oddelku, ambulantna dejavnost. Razliko še najbolj občutijo bolniki, ki prihajajo na oddelek na vsakodnevno zdravljenje. Lahko bi človek rekel, da je celo velikanska razlika, ker prej nas je bilo 6 zelo na malem prostoru, tako rekoč na hodniku. Ne. Tu je praktično vso odobje, ki ga zdaj lahko imamo oziroma ki si ga pacient kot bolnik želi. Ne. Pacienti so k nam prihajali na oddelke, kjer je v bistvu bila velika gneča, ker je tudi včasih oviralo delo samih zaposlenih. Sedaj se je to v veliki meri spremenilo. Pacient, ki vsakodnevno prihaja, je veliko hitreje obravnavan. Na enem mestu je zdaj tudi vsa funkcionalna diagnostika. Z ultrazvokom, kapilaroskopijo, polarizacijskim mikroskopom, tudi vsa administracija je. Končno so dobili še dodatno revmatološko ambulanto, kar bo izboljšalo ne samo diagnostiko, temveč tudi spremljanje in vodenje vse večjega števila bolnikov.
Od lani na okrožnem državnem tožilstvu v Mariboru tečejo postopki zoper tri osebe vpletene v tako imenovano unihobotnico. Splet javno-zasebnih podjetij, ki so nastala v času nekdanjega rektorja Univerze v Mariboru Ivana Rozmana. Po neuradnih podatkih naj bi bili sumljivih poslov osumljeni nekdanji rektor, njegov glavni tajnik Boštjan Brumen in Primož Juhart, nekdanji direktor Uniservisa. Prav slednjim je pred nedavnim Univerza odstopila od pogodbe za posredovanje pri najemu gostinskih lokalov Univerze, saj ni izpolnjeval pogodbenih obveznosti. Mariborska univerza ima v lasti 15 gostinskih lokalov, ki jih je donedavnega za njih oddajal Uniservis, a so pogodbo z njim zaradi dolga v višini 98 000 evrov prekinili. S tem pa je 8 najetih lokalov zapustil tudi najemnik Slorest, ki se ni odločil za neposredno pogodbo v najemu z Univerzo. Smo se dogovorili z izvajalci na ostalih enotah, da prevzamejo delovanje teh preostalih lokacij do konca junija. Trenutno je tako praznih 9 gostinskih lokalov, v preostalih 6 pa ponudniki ponujajo le napitke in hladne prigrizke. Kljub temu pa študentje nekdanjega ponudnika ne pogrešajo. Imamo McDonald's, imamo tukaj Kulandijo zraven, imamo Mango, imamo Trust, tako da ni problem. Ni takšne panike, da bi bili lačni, ne? Uniservis sicer Mariborski univerzi dolguje skupno 176 000 evrov, oddajanje univerzitetnih gostinskih lokalov pa je bila praktično njegova osnovna dejavnost. In čeprav je zaradi velike izgube družbe stečaj skoraj neizogiben, o tem zaenkrat ne razmišljajo. Na univerzi sicer računajo, da bodo do začetka novega študijskega leta vse gostinske lokale uspešno oddali. Precej burno pa je bilo na tokratni največji študentski zabavi. Lampijončke je obiskalo več kot 15 000 mladih. Policisti so morali posredovati kar 3-krat. Na zabavi pa je bilo huje poškodovano tudi 20-letno dekle. Študentska zabava se za mlado študentko ni dobro končala. Na ploščadi pred športnim centrom Leona Štuklja je okoli 22. ure v glavo priletel oster predmet in jo huje ranil. Policisti in kriminalisti, ki so opravili ogled kraja tega dogodka, so ugotovili, da je te Mariborčanki v oko priletel neznani ostri predmet in je oko poškodoval. Neuradno naj bi šlo za nesrečo, sicer pa so študenti za seboj pustili ogromno nesnage. Zjutraj je naša kamera posnela takšen prizor. Smo bile šokirane, ko smo prišli. Prvo smo mislili, ok, so neki koš razsuli, pa smo videli katastrofo. No. Malo presenečenje, nisem še videla kaj takega. Lahko bi vsaj poskrbeli vsak eno vrečko, pa bi bilo 3 hitre fertik že prejšnji dan. Se ni problema, da se prej smeti, samo da se pol skupaj pospravi. 8 komunalnih delavcev je začelo čistiti ob 6 uri zjutraj. Delali so do poznega popodneva. Jaz bi tukaj predlagal, da bi organizatori skupaj z študenti sami, da tako rekem, pripravili ekipe, ki bi seveda z nami sodelovali pri čiščenju. Malo tudi zato, da vidijo, kaj se naredi na takšni zabavi. Prvi slišim sicer za ta poziv, ampak imamo zelo podobne akcije, ki smo tudi pred kratkim izvedli, torej čiščenje študentskega kampusa, kjer smo tudi ščistili celotno okolico bolj podrobno. Sicer pa so policisti letos na prireditvi opravili manj intervencij kot lani. Obravnavali so 3 kršitve javnega reda in miru, prav toliko lahkih telesnih poškodb, 24 osebam pa so zasegli prepovedane droge. Medtem, ko je pretekli petek v okviru plesne šole Urška Četvorko v 61 mestih 8 držav zaplesalo več kot 33 000 mladih, so se včeraj na ulice in trge podali osnovnošolci in maturanti v okviru Plesne zveze Slovenije. Skupaj je zaplesalo okoli 30 000 plesalcev v več kot 50 mestih po vsej Evropi. V Mariboru je bilo osrednje dogajanje na trgu Leona Štuklja. 3, 2, 1. Takole je danes točno poldne z boloni v rokah več kot 2000 mladih preplavilo trg Leona Štuklja. Ta je bil tako v znamenju veselja, druženja in seveda ali pa predvsem Četvorke. In če je bila v zgodovini Četvorka rezervirana le za dvorjane, so s prenosom na mestne ulice in trge ta elitni ples približali ljudem. Več let pa z njim mladi podirajo Guinnessov rekord z najvišjim številom plesočih ob isti uri. Super vzdušje, res, vsega časa. Dobro. Svetovno je glavno. Občutki zdaj, ko je konec. Neverjetni, nepozabni. Uživajte. Tudi spektakl je največji, mislim, všeč mi je ful, pa tudi če smo prvič tukaj, seveda.
upam, da bomo še imeli takih več spektaklov, ne samo za tale četvorko, ampak še več, da je bilo ful vredi. Muzika je najboljša, zabavamo se ko nori, tako da res super. Ste se veliko pripravljali, je bilo morda kaj treme pred samim začetkom? Je bilo malo treme, je bilo, ja, ampak drugače pa smo se pripravljali še pred tem, kakva tri dni pred tem in potem smo se pač naučili. Ne. V Mariboru jih je skupaj zaplesalo iz kar 21 srednjih in osnovnih šol. A kot pravijo organizatorji, ne gre več za podiranje rekorda, temveč za združevanje mladih različnih narodnosti in verskih pripadnosti. Zato smo veseli, da so danes plesali muslimani v muslimanskem delu Mostarja, da so plesali Srbi, da so plesali Mačari, da so plesali Estonci in Slovaki in Slovenci skupaj. Vzdušje je popolno, plešemo, žuriramo. To je to, kar rabimo. Maturanti smo samo enkrat živi. Samo enkrat smo maturanti. Ja, super je, nepozabno vzdušje, fajn se imamo. Fajn, da so se šole povezale, pa vse super je. Zdaj so pred vami brezskrbne počitnice, kako jih boste preživeli? Ja, prva treba maturiš naredi, pol pa bomo videli. Malo počitnice na morju, ne, gora, odvisno. Projekt je že uveljavljen, zadnja tri leta pa ga vzpodbujajo tudi v povezavi z akcijo Plešem 00 in Piham 00. Mlade torej vzpodbujajo, da se lahko zabavajo tudi brez alkohola. Bo današnja zabava res minila brez alkohola? Bo, bo, bo. Obljubimo. Bo. Znamo to. 0-0. Ja, 0-0 smo, ne. Hajda. Hajde, čemo, ne. Brez alkohola smo, brez. Športniki, športniki smo, ne. Lako povem, jaz sem 0-0, za druge pa niso moja odgovornost. Mladi pa so z veseljem zaplesali tudi po zaključku četvorke, tako je na trgu odmevala tudi druga zvrst glasbe. Spoštovani, to je bil pregled pomembnejšega dogajanja tega tedna. Hvala za pozornost in nasvidenje.